Pozdravljeni, dragi otroci! Ponovno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali zajčka in pa njegove prijatelje. Ampak ti prijatelji so nekaj posebnega. Malce drugačni so. Zelo me zanima, kateri prijatelji so to. Tudi vas, kaj ne? Predlagam, da se čim bolj udobno namestimo in prisluhnemo pravljici Zajček in njegovi prijatelji. Kdor ima prijatelje, temu je dobro, je rekel zajček sam pri sebi. V dvoje je vse lažje. Zaklenil je svojo hišo in se podal k drugim zajcem, da bi poiskal prijatelja. Toda to ni bilo tako enostavno. Ha, je rekel debeli Stanko. Ti bi rad bil moj prijatelj? Ha, to je pa res smešno. Premajhen si še, zajček. Pridi spet, ko zrasteš. In potem se je smejal in smejal in se držal za debeli trebuh. Prijatelj, je momljal spretni Pavle in pri tem urno poskakoval po svoji delavnici. Za prijateljstvo nimam časa, zelo sem zaposlen. Barval je 10 pirhov hkrati, packal, risal s čopičem in lepil slike na nje. Pa se je do velike noči še dosti časa, je rekel zajček. Pavle pa ga sploh ni več poslušal. Zajček je bil zelo, zelo žalosten. A ker je bil že na poti, je šel kar naravnost naprej. Hodil je dolgo, ne da bi vedel, kam bo prišel. In nekega dne je prispel do mavrice. Zajček je ostrmel. Še nikoli ni videl kaj tako pisanega in sijočega. Dolgo pot si prehodil, zajček, je rekla mavrica. Pridi k meni in si odpoči. Zajček se je ulegel sredi rdeče, rumeno, zeleno, modro vijoličnih barv in bil nadvse vesel, da je srečal mavrico. Povedal je, zakaj potuje, in mavrica ga je poslušala. Dolgo sta ostala skupaj. Ko sta se poslovila, sta bila prijatelja. Ker si moja prijateljica, bo odslej zame prijateljstvo kot pisana mavrica, je rekel zajček. Mavrica pa mu je za spomin podarila lonček mavrične barve. Zajček je šel naprej. Hodil je in hodil, in končno prišel k soncu. Dolgo pot si prehodil, zajček, je reklo sonce. Pridi k meni in si odpoči. Zajček se je ulegel na zlato posteljo in sonce ga je grelo. Dolgo sta ostala skupaj. Ko sta se poslovila, sta bila prijatelja. Sedaj vem, da je prijateljstvo nekaj toplega, je rekel zajček. In sonce mu je za spomin podarila lonček sončevega zlata. Zajček se je poslovil in odšel. Hodil je in hodil in končno prišel k Luni. Dolgo pot si prehodil, zajček, je rekla Luna. Pridi k meni in si odpoči. Zajček se je ulegel v nežni srebrni lunin si in zaspal. Luna pa je bedela nad njim. In ko se je zajček prebudil, sta bila z Luno že prijatelja. Ker si moja prijateljica, bo odslej zame prijateljstvo nekaj milega in nežnega, je rekel zajček in se poslovil. Luna pa mu je za spomin podarila lonček luninega srebra. Zajček je hodil in hodil in nekega dne je spet prišel domov. Odprl je svojo delavnico in ker je bil že čas za barvanje pirhov, je pričel delati. Pobarval jih je z mavrično barvo, sončevim zlatom in luninim srebrom. Spominjal se je mavrične živahnosti, sončeve zlate topline in luninega milega srebrnega sija. Zajček je bil zelo srečen.
Pirhi so bili tako lepi, kot še nikoli poprej. Bili so pisani kot mavrica, se svetili kot sonce in lesketali kot luna. In tistim, ki so jih na velikonočno jutro našli, so pripovedovali, kako dobro je, če imaš prijatelje. A še kako resnično je tole vse skupaj. Prijatelji so kot zaklad. In prijateljstvo je treba negovati, kajti nikoli se ne ve, kdaj nastopijo kakšne težave in takrat nam bodo prijatelji zagotovo priskočili na pomoč. Tako kot so zajčku, njegovi nenavadni prijatelji, priskočili na pomoč. Taka zelo simpatična pravljica, kaj ne? Še več pravljic pa vas čaka v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Kamor lepo kukajte in zagotovo boste našli kakšno pravljico, ki vam je všeč. Do prihodnjič pa se lepo imejte, uživajte v prijateljstvih, pa se kmalu spet vidimo. Čau, čau!